Drugo vprašanje. Pred 2 letoma so takrat 13-letnem sinu v bolnici odstranili noht na palcu desne noge, ki se je zarasel v meso, zaradi česar je že prišlo do vnetja. Noht je zrasel na novo, vendar se mu še vedno zarašča v meso, tako da vsakih 45 dni hodi k pedikerki, ki mu noht uredi, ta se pa vedno znova in znova zarašča v meso. Kljub temu, da vsako jutro in vsak večer mesto zaraščanja namaže s kremo. Lahko to prosim pojasnite skozi AECO metodo. V tem primeru govorimo o nepravilni strukturi palca desne noge. Se pravi, struktura je nepravilna v tem, da prihaja do pretirane rasti mesa, zaradi katerega meso rine v noht in v bistvu noht potem deluje, kot da se noht vrašča v meso, čeprav v bistvu meso pritiska na noht. Zdaj, taka sprememba strukture palca je posledica spremembe funkcije palca. Se pravi, pri AECO-ju vedno gledamo na stvari skozi pravila ali pa zakonitost povezave med strukturo in funkcijo, o kateri sem že tudi večkrat govoril, kar pomeni struktura določa funkcijo, funkcija pa vpliva na strukturo. Kar pomeni, če imate tukaj v tem primeru probleme s strukturo, ki je nepravilna, se pravi, zaradi tega pride do vraščanja, ki se kar naprej ponavlja, se pravi, tukaj govorimo o kroničnem vraščanju, kar pomeni, da je to del, pri katerem AECO vam lahko pomaga, da spremenite okoliščine, v katerih prihaja do tega kroničnega problema, in ko spremenite okoliščine, se seveda potem tudi lahko spremeni kroničen problem v drugačnega ali pa ga običajno, če delate na pravilen način, odpravite kroničen problem in ga ni več. In zdaj tukaj očitno pomeni, da je funkcija desnega palca nepravilna in zaradi nepravilne funkcije mora prihajati do spremembe strukture. In zaradi spremembe strukture prihaja do kronične napake v delovanju desnega palca, ki jo opisujete v svojem vprašanju. Zdaj, kakšna je funkcija desnega palca na nogi? Funkcija desnega palca na nogi je, da dokonča odriv desne noge od tal, ko se premikamo naprej. Se pravi, če hočemo telo premakniti naprej, da gremo naprej nekam, se najprej pač stopimo na desno stopalo in potem desno stopalo, skrajšanje mišic zadnjega dela telesa, potiskamo nazaj, se pravi pod medenico za medenico, in bolj ko gre desno stopalo nazaj, bolj ko imamo kratke mišice med desno peto, na grobo rečeno, čeprav v bistvu se ta linija začne pa glih pri desnem palcu, se pravi pri nohtu desnega palca, gre linija pod palcem, preko stopala, preko pete, čez ahilovo tetivo, čez mečo, zadnjo stegensko mišico, ritno mišico, desne strani pa se pa gre pa križno proti levi rami, kjer se zaključi na levi dlani. In krajšanje teh mišic v bistvu odrine celotno telo naprej. In je desen palc zadnja točka, kjer se desna noga stika s tlemi in se odriva od tal, in ta pritisk desnega palca v tla omogoči kvaliteten premik celotnega telesa naprej. Zakaj je to pomembno? Zato, ker če ta funkcija desnega palca ne sme biti spoštovana ali pa je ovirana ali omejevana na pač določen način, potem se potencialna energija oziroma kinetična energija, ki pride v desen palec, da z njo naredite pritisk v tla in se s tem ta kinetična energija s pritiskom v tla spremeni v potencialno energijo, ki potem premakne po zakonu o vzajemnem učinku telo naprej, dobite, se pravi, pride do normalnega delovanja, do normalnega prenosa kinetične potencialne energije za potrebe hoje. Če pa se ta kinetična energija ne sme spremeniti v pritisk palca v tla, ki bi odrinil telo naprej, potem se pa kinetična energija, namesto da bi šla v tla
in iz stav pol se spremenilo v gibanje telesa naprej, spremeni v povišano potencialno energijo v desnem palcu. In ta povišana potencialna energija v desnem palcu, ki je relativno velika stvar, če hočete, če si predstavljate, koliko energije gre iz desnega palca v tla, da se odrine celotno telo naprej, se potem v palcu zaradi napačne funkcije spreminja v drugačno strukturo in se potem ta potencialna energija spreminja v divjo ali pa pretirano rast mesa. In zdaj pretirano rast mesa seveda zahteva pretirano energije od zadaj, ker če od zadaj energije ni, nima meso od kje se ustvariti. Torej, pri takem stanju, kot je to, če bi prišla, če bi oče, pač, da je postavil vprašanje oče, mama, ne vem, prišla na individualno obravnavo, bi iz tega lahko z zelo veliko verjetnostjo sklepal, da nekdo ustavlja ali omejuje ali zavira napredek sina, da mu ne omogoča ali odsvetuje ali omejuje, da stopa naprej zaradi različnih interesov. Zdaj, običajno je glavni interes, da starš na podzavestni ali pa tudi na zavestni ravni omejuje, zavira razvoj sina, ker ne želi zaključiti starševski odnos. Ker če bi zaključil starševski odnos, ki se zaključi, ko se sin osamosvoji in gre po svoji poti in se od staršev in starša zamenja za partnerja, v tem primeru za recimo partnerko, pride do tega, da bolj ko starš zmanjšuje starševski odnos z odraščanjem sina, bolj bi se moral krepiti partnerski odnos med staršem tega sina in drugim staršem tega sina. In zdaj, če je čustvena zrelost med staršema taka, da partnerski odnos med njima ni dober ali pa da ni funkcionalen, da sta odvisna od tega, da je otrok tisti, ki mora ostati v družini, zato da partnerski odnos ne pokaže dejanskega stanja, potem pride do tega zaviralnega vpliva na otroka, ki hodi naprej in se razvija v odraslo osebo v naslednjih, zdaj je star verjetno, zdaj je star 15 let, kar pomeni, da čez 3, 4, 5 let bi se mogel že po zakonu časa konkretno osamosvojiti in v bistvu mamo zamenjati za novo žensko, mlajšo žensko, ki bi potem nadaljevala mamin vpliv na sina in postala njegova partnerka, žena in potem mati otrok in tako naprej. In zdaj v takem primeru pride pogosto do tega, da ker je partnerski odnos med staršema neprimeren, potem ni enem ali drugem staršu ali pa obema v interesu, da se otrok osamosvaja skladno z recimo tem zakonom časa in potem pride do tega, da se otrok čuti, da more se ustavljati, da more zadržati, da se ne sme učinkovito odrivati od desnega palca in zaradi tega se mu v desnem palcu pretirano povišuje potencialna energija, ki bi morala biti usmerjena v razvoj in odraščanje njega kot osebe, tako se pa spremeni v razvoj mesa v palcu in s tem v bistvu se mu kronično ponavlja ta problem z nohtom desne noge, nohtom na palcu desne noge, ker kaže na kronično neurejenost odnosov v tem okolju, v katerem on živi in se razvija. Torej v tem primeru se, glede na to, da je star 15 let, običajno že kombinira tako, da se pri starših, da starša gresta v primerne programe ali pa do primernih učiteljev, tam 3. ali pa 4. stopnje, ali pa na programe, ki jih imam na spletu, ter gresta v dvigovanje čustvene zrelosti, da opasta, kje točno, ali pa da veliko bolj točno opasta, kje so težave, ki jih imata med seboj, zaradi katerih se te težave potem kažejo na kroničnem problemu pri otroku.
Potem se pa še tudi, oziroma otroku najstniku, potem se pa tudi, ko enkrat starša že konkretno spremenita ta, ali pa bolj razumeta, v katerem grmu tiči zajec, potem pa se lahko tudi sina uči ajku vaje, pa se na njem naredi 3 ali pa 4 aktivne individualne obravnave, kjer se mu poveča zavedanje nad zeleno lučjo in rdečo lučjo v tem primeru in se mu pomaga na ta način, da dohiti tisto, kar je zamujeno bilo in se potem seveda ne dviguje potencialna energija več v palcu, ker se zaradi bolj normalnega gibanja naprej se ta kinetična energija, ki pride v palc, spremeni v premik telesa, ne pa v rast divjega ali pa v neprimerno pretirano rast mesa na palcu.